Na robe svit. Če krava žene, hlapca past. Če žago žaga v gozdu hrast. Če soba miciko pometa. Če streha klastovici leta. Če pastirico reže šiba. Pa če ribiča ujame riba. Če juha kuharico skuha. Če pajku vrat zadrgne muha. Če šolarja naloga spiše. Če zidajo zidarja hiše. Če strica Marka pije vino. Če bluza trga teto Lino. Če tak je kje na svitu rit. Je takšen svit na robe svit.